Se sola mori gli erschi pistazzi, se trut moda e che sdenarzi, i mamu ci sto se calmi rabi mo, le tople malice scelta. Se sponersi informativnih, pred nami je bila velika odločitev, a prava za oba. Se spomneš avtobusa, na obalo je peljal, cel prestrašen sem se skoraj zakopal. Au. Mi se šolamo v Ilirski Bistrci, se trudimo, da je keš denarnici. Imamo čisto vse, kar mi rabimo, le tople malice še nimamo. Mi se šolamo v Ilirski Bistrci, se trudimo, da je keš denarnici. Imamo čisto vse, kar mi rabimo, le tople malice še nimamo. Ob vstopu šolo sem videl, da ni hudo, to zato, ker Bistrci vsi prijazni so. Profesori učijo nas, da pridni smo, zato jih s čistim avtom kdaj presenetimo. Mi se šolamo v Ilirski Bistrci, se trudimo, da je keš denarnici. Imamo čisto vse, kar mi rabimo, le tople malice še nimamo. Računalniška gimnazija, vse na isti šoli. Hočemo, da se pesem sliši daleč naokoli. Imamo težavo, da nimamo zapiskov po novem, pa tudi, da zmanjkuje nam diskov. Vsi učenci na informativni dan, boste zadovoljni, to polagam vam na dlan. Na naši šoli res smo pametni vsi, na testih je vroče, da od znanja kar kipi.